Trenutno delamo na dveh večjih projektih. Eden je projekt, ki ga imamo direktno z japonskim proizvajalcem avtomobilom Hondo. V tem projektu uporabljamo kot izhodni element magnezij in to je dolgoročni projekt. Medtem ko drugi projekt je bolj kratkoročen projekt, ki je financiran iz strani Evropske komisije in predvsem uporablja se litij-žveplova tehnologija. Hočemo pripeljati litij-žveplovo tehnologijo, ki ima teoretično energijsko gostoto nekje 3 do 4-krat višjo kot trenutna litij-ionska tehnologija. Hočemo to tehnologijo pripeljati do komercialnega produkta. Zakaj litij, zakaj magnezij? Litij nam načelno omogoča doseg avtomobila tudi tja do 500-800 km, ampak tukaj je v igri geopolitična komponenta, saj vemo, da litij ni na voljo v vsaki državi, kjer bi ga lahko komercialno izkoriščali. Magnezij je kot kovina, njegova dostopnost na svetovni obli je velika in je lepo enakomerno porazdeljen po celem svetu. Recimo samo naš Rogaški vrelec, če bi ga nazaj obogatili, lahko imamo evropsko proizvodnjo. Težava litija je, da je geopolitično ni enakomerno porazdeljen za komercialno uporabo, za komercialno izkoriščanje. V zemeljski skorji ga je nekje 20 ppm, kar je zelo premalo, medtem ko pa države, kot so Bolivija, Čile, mogoče tudi Afganistan, pa so bogate z litijem in tako lahko z novodobno elektromobilnostjo dobimo nov Kuvajt, nov Irak in tako nove probleme na svetovnem nivoju. Končni cilj projekta je vpeljava magnezijevih akumulatorjev v električna vozila. Ni še popolnoma jasno, ali bodo to električna vozila, bo magnezijev akumulator samo pomagal vodikovim celicam za premagovanje daljših razdalj. Bo magnezijev akumulator lahko nas vozil tudi na daljše razdalje. Teoretični izračuni kažejo, da je tam do 500 km mogoče pričakovati z magnezijevim akumulatorjem. Tretja varianta je, da bo magnezijev akumulator služil za mestne avtomobile. Vsekakor pa bo ta akumulator veliko bolj vzdržen, okoljsko vzdržen in tudi surovinsko vzdržen in po vsej verjetnosti glede na to tudi veliko cenejši. Mobilnost v bližnji in daljni prihodnosti je zelo težko napovedati. Obstaja več možnih tehnologij. Med drugim ne smemo pozabiti tudi plin, ne, ki ga je na voljo še po svetovni obli dosti, ne, za naše generacije, zanamci tudi, ne. Je pa težava, da je zopet težava, geopolitična težava s plinom. Elektromobilnost na osnovi samo baterijskih avtomobilov bo zagotovo zaživela v mestih. S tem se bodo večja mesta zelo lahko izognila onesnaženju. Daljše razdalje načelno bodo omogočene tudi z samo baterijskimi avtomobili, vendar nekako pa ne pričakujem v bližnji prihodnosti, da bomo imeli tudi avtomobile, baterijsko vodene gnane avtomobile, kjer bo v bistvu polnjenje lahko v 15 minutah, pol ure, eni uri. Se pravi, da vedno bo pa še to težava, sploh pri teh novodobnih akumulatorjih imamo še večje težave z polnjenjem v kratkem času, ne. Se pravi, tukaj bo pa lahko vodikova tehnologija na gorivnih celicah zelo pripomogla, ker vemo, da polnjenje vodika je pa enako polnjenju teh dizla. Finančna sredstva niso vse. V bistvu potrebno bi bilo poenostaviti vse te birokratske sisteme in omogočiti raziskovalcem, da delajo za tisto, kar so plačani. Ne, da se ukvarjajo z birokracijo, ampak da raziskujejo. To recimo, če samo preslikam na poročila, ki jih je potrebno dostavljati Hondi, pomeni eno kratko prezentacijo, na kateri so zbrani vsi pomembni rezultati in obrazložitev tega dela. Saj njih zanima končni produkt, ne pa v bistvu 100-stranska poročila, ki jih pač nihče ne prebere.